Plamen, odlično, no bo videl, da lahko pride. In dragi moji, poslišite tale zvonec. Vidite nazaj. Ampak, če je nekdo zaskrbljen ali žalosten, pa ga objameš, pa mu rečeš, da bo rad imam. Se boš mi usmihnjali. Mila, ko ti rečeš, da me imaš rad? Pa reci te imaš. Oj, ko bo lepo, da se povedal. Z temi imam ti živo, pa si mi moram čest. Kako je lepo to povedal. Ja? Paš njega, pot. Čekaj, ne bojim. Ok. Mal blisko, ava ne te, mal jaz ne bo pa. Viš. Evo. A greš po čo, se god. Nič. To je ne? Boga. Kje so? Ajde, tam ledo v dnaka, pa počakajte pri predzgi. Pa če vidite moj, slučajno kaj vidite tle le nekaj moj tak vokalček, pa me zaupite, prav da se ga najdu. Če ga pa najbolj zaupi, naj, pride predzgi. Ajde. Ajde. Ej, kozorček, vinčka bomo spile, no. Bomo vam glih prav ste prišli, prav. Ljubezen naj gre vedno v cvet, da bo ljubši, da bo zaljši, da okrogli nori svet. Naj pokolajo bele zastave, bele zastave življenja plenice. Ljubezen naj gre vedno v cvet, da bo lepši, da bo daljši, da prismutnjeni cvet. Sve se mi je sve misli. Sve se mi je sve misli.
Izkusili ste naše mesto vzdihljajev. Upam vam, da vam je bilo všeč in da vam je bilo lepo. In... lahko noč!